Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v oddaji Vroča tema v podkastu na spletnem portalu domovina.je. Donald Trump se je zmagoslavno vrnil v Belo hišo po zmagi na novembrskih predsedniških volitvah, inauguraciji, ki je potekalo v ponedeljek, v notranjosti sicer Kapitla, ampak kljub vsemu pred 20.000 navdušenci, podporniki. Lahko rečemo, odmeval je njegov govor, ki je bil dolg dobre pol ure, bil je skoraj za polovico daljši kot pred 8 leti, ko je prvič zasedel Belo hišo. Odmevala pa je seveda tudi kopica izvršnih ukazov, ki jih je podpisal neposredno po inauguraciji in ki bodo imele velik vpliv tako na politiko ZDA kot na globalno politiko v prihodnjih letih. Pokomentirali bomo vse to, kaj nas čaka, s nekdanjim veleposlanikom Slovenije v Združenih državah Amerike, gospodom Tonetom Kajzerjem. Lepo pozdravljeni. Hvala lepa za povabilo. Vi ste bil veleposlanik ravno v času, ko Donalda Trumpa ni bilo več na položaju, ampak mislim pa, da ste izkušnjo z njim pa imel pri neki predaji papirjev, a nam lahko to najprej razložite? Ja, jaz sem prišel v Združene države dejansko že po volitvah, se pravi, kjer je bilo že jasno, da bo prišlo do zamenjave, oziroma takrat je bilo še malo nejasno, saj se spomnite. Jeseni 2020. Točno tako, konec leta. Po obisku takratnega državnega sekretarja Pompeja v Sloveniji na Bledu, to se spomnite najverjetneje, in decembra meseca smo šli s takratnim zunanjim ministrom Logarjem potem na obisk in jaz sem že takrat predal kopije akreditivnih pisem Majku Pompeju. Potem pa sem konec decembra dejansko nastopil mandat, ampak ker je bil COVID, nisem mogel fizično predati akreditivnih pisem predsedniku Trumpu. Zato sem mu napisal pismo in priložil akreditivna pisma strani našega predsednika. In potem je prišlo pismo nazaj od predsednika Trumpa, da seveda sprejema mojo umestitev. In tistemu pismu je bila priložena majhna škatlica. In to je bilo tako precej nenavadno. In tajnica je prinesla pismo od predsednika Trumpa in tisto škatlico v mojo pisarno in sem jaz rekel, a je to običajno, a je to po protokolu. Je rekla, ne, veleposlanik, to pa še nismo nikoli dobili. Je rekla, ne vemo, kaj je noter, a je kakšna čokolatina ali pa kaj iz Bele hiše. In potem smo to odprli in je bila noter golf žogica z podpisom predsednika Trumpa. In to golf žogico sem hranil vse skozi, tudi v času administracije predsednika Bidena. Lansko leto sem jo pa dal za dobrodelne namene v Sloveniji za pomoč prizadetim v poplavah. Tako da mislim, da je zdaj pri gospodu Batagelju nekje v Postojni. A ste vi spoznal koga od Trumpove družine oziroma od družine Melanie Knauss, kadarkoli? V času, ko sem jaz bil v Washingtonu, so bili stiki zelo omejeni, fizični. COVID, ja. Tako da v bistvu tudi ni bilo neke prave priložnosti, da bi jih lahko povabili na veleposlaništvo v rezidenco. Danes bi to bilo, pravite, veliko lažje. Mislim, vse fizično bi bilo izvedljivo. Zdaj, vse veste, oni so zaposleni, oziroma, tako kot smo se že pogovarjali, mora biti nek zelo močan razlog, ne pridejo kar tako na kavo. Plus to, da morate vedeti, da je gospa Melania zdaj prva dama in za prvo damo velja poseben protokol. Ne rečem, da ne more sama odločiti, kam bi želela iti, ampak v bistvu temu protokolu je potrebno slediti in to je predvsem varnostni protokol. Mi smo imeli na veleposlaništvu, se spomnim, predstavitev enega dokumentarnega filma, Misija Mangard, ne vem, če poznate, pa če gledalci poznajo. Ameriški režiser Chris Anthony je pripravil dokumentarni film o prvi tekmi alpskega smučanja po koncu druge svetovne vojne, ki je potekala na Mangartu. Organizirala je pa ameriška vojska. In to je bilo v Sloveniji. Ta stvar je bila izgubljena oziroma nekje zakopana v arhivih. In on je ta film pripravil. Sneman je bil v bistvu na področju, kjer je pač slovensko ozemlje, Mangart, ampak takrat v tistem času je to bilo seveda cona, ki jo je pač pokrila ameriška vojska. In kaj želim povedati, takrat smo imeli predstavitev tega filma na ambasadi in je prišel tudi osebni prijatelj Chrisa Anthonyja, vrhovni sodnik. In mi smo morali praktično en teden pred tem že slediti varnostnemu protokolu.
Zdaj si pa predstavljajte, da pride prva dama, ne. To je tako, mi si ljudje predstavljamo, da ona gre na kavo in jo spije in ne. Jaz sem prepričan, da zdaj se bi seveda dalo te stike intenzivirati. No, marsikdo je prepričan, da je bil prvi Trumpov mandat za Slovenijo zamujen, tudi vi ste nekako podobnega mnenja, zdaj prihaja še drugi, ta 4-letni, ne. Vse nas zanima, a je zdaj ta možnost, da pa Melania prepriča Trumpa pridi v Slovenijo, a je to preveč? Jaz pravim, nič ni nemogoče. Poskusimo se vživeti v ameriški mindset, ne. Pri njih nič ni nemogoče. Mi, Evropejci, smo vedno, pa mi Slovenci smo še vedno bolj plahi, pa šaj, ne. Ampak moramo biti realistični. Zdaj, jaz sem prepričan, da predsednik Združenih držav, posebej v tem mandatu, ker vidimo, da se dogaja geopolitika pred našimi očmi, global shift, ne, ločevanje, jaz temu rečem, na globalni ravni, ne. Zadeva je zdaj prerasla, skratka, gremo v eno zelo resno fazo, da bi zdaj ameriški predsednik lahko si privoščil neka taka bolj turistična potovanja, ne. Zakaj bi mi lahko bili zanimivi za Donalda Trumpa? Ja, gledajte, mi smo del Srednje Evrope, geografsko gledano smo nekje na robu, to je že pisal pokojni profesor Huntington. Jaz priporočam, nekateri so kritični do mene, ko delam reklamo, ampak leta 1996, par let po padcu Berlinskega zidu, je zdaj že pokojni profesor Samuel Huntington napisal knjigo, jaz jo prevajam Trk civilizacije, ne, Clash of Civilizations and Remaking of the World Order, se pravi preoblikovanje globalnega reda. In v tisti knjigi on v bistvu prvo poglavje začenja z Bosno in Hercegovino, kjer skuša pojasniti situacijo, zakaj je Bosna in Hercegovina nevralgična točka. In potem obravnava tudi Slovenijo in Hrvaško, ne, ki sta se obe dve osamosvojili, obravnava razpad Jugoslavije in seveda trdi, da Slovenija in Hrvaška pripadata zahodnoevropskemu civilizacijsko-kulturnemu miljeju, ne, in da se bosta izjemno gladko vključili nazaj. Je pa res, da tukaj poteka ta ločnica in če pogledamo zdaj po 30 letih v Sloveniji, pa ne želim biti preveč kritičen, skušam samo pogledati, imamo mi določene izzive, vrednostne govorim, ne. Ali smo del Zahoda, jaz vidim, da marsikdo še vedno dvomi, ne, da bi se želeli vrniti v nek mindset, kjer nismo ne tu, ne tam, da smo nekje plavamo kot neuvrščeni. Ne, mi Slovenci smo se odločili za zahodnoevropsko civilizacijo. Ampak te proruske simpatije pa ostajajo in so prisotne v naši družbi. Jaz načeloma nimam nič proti, da ima kdo simpatijo do ruske poezije, do ruskih romanov in ampak mi moramo se zavedati, da je to en drug tip civilizacije, ki v bistvu, ne bom rekel, ne spoštuje človekovih pravic. Ja, tudi temu lahko rečemo tako, kjer posameznik ne šteje kaj veliko, ne. In mi Slovenci se moramo vprašati, tisti, ki simpatizirajo, oziroma ki mogoče tudi na nek način nasedajo na to propagando. Zdaj, da se vrnemo na to, kar ste rekel, zakaj bi bila Slovenija zanimiva. Jaz sem prepričan in tudi podatki zdaj kažejo, da se bo zdaj v tej prihodnji fazi začela dogajati nek proces znotraj Evropske unije. Vidite, kaj se dogaja v Nemčiji, kaj se dogaja v Franciji. Tako da jaz mislim, da bo zdaj fokus kar na severni del Evrope, na nordijsko regijo, ki se tudi zelo povezuje, Finska in Švedska sta zdaj vstopili v NATO, in na centralni Evropi, ne. Ampak tukaj na srednji Evropi, in tukaj bo pa bistveno večji izziv. Ker če za razliko od severnjaki, mislim, da nimajo nekih zelo velikih dilem, kam pašejo, ne. Mi tukaj v srednji Evropi pa imamo še določene pomisleke, ne samo v Sloveniji, vidite, kaj je na Slovaškem in tako naprej. Presenečen pa sem, nekoliko je vendarle prisotnega antiameriškega sentimenta v Sloveniji, ne. Od kje to po vaše izhaja? Ja, jaz sem bil zgrožen, ko sem prvič to videl, ne, ker nisem v času moje diplomatske kariere sem se ukvarjal z drugimi stvarmi, tudi z razvojnim sodelovanjem, pa z razmejitvijo s Hrvaško in tako naprej. Potem sem se pa bolj fokusiral, sploh ko sem bil državni sekretar in potem preden sem šel za veleposlanika in določene statistike, zdaj koliko jim lahko verjamemo, koliko so verodostojne, kažejo, da so Slovenci nekje prav pri vrhu tistih nacij, ki so najbolj, zdaj bom uporabil blag izraz, nenaklonjene, ne sovražne, ne. Zakaj?
jaz se tukaj sprašujem, koliko je to posledica nekega medijskega manipuliranja oziroma še v času prejšnjega režima, da pa takrat, ko je bila Slovenija pač del te nedemokratične države Jugoslavije, ki je seveda vedno iskala zunanje sovražnike. In Združene države so bile velikokrat zelo priročne, sploh glede na naravo režima, ameriški imperializem. In vidim, da se ta retorika je potem kar ohranila. In tudi kapitalistična grožnja. Ja, samo poglejte, zdaj govorimo brez dlake na jeziku. Mi imamo nacionalno televizijo, ki naj bi pač predstavljala na nek način ogledalo dogajanja v družbi in tudi v svetu na nek uravnotežen način. In nacionalna televizija ima vedno v Washingtonu tudi svojega dopisnika ali pa dopisnico. In če greste gledati poročanja dopisnikov, pa vzemimo neko daljše časovno obdobje, boste ugotovili, jaz sem to naredil, da je od recimo 100 prispevkov več kot 80% negativistično nastrojenih. Se pravi, da se išče vedno neka negativna konotacija, ali povezavi z orožjem, ali z splavom, nekimi temami, ki v bistvu iritirajo. In najverjetneje sproži potem to pri ljudeh ene sorte odpor. Presenetil me je celo članek, ko ste ravno omenjali televizijo Slovenija, novinarke Kaje Sajovic na MMC, ki je pisala o razpletu venezuelskih predsedniških volitev. Demokratičen svet, tudi Milei in skupina predsednikov Južne Amerike ni priznala Nicolasa Madura, češ te volitve so bile ukradene, pa smo mi na MMC-ju lahko brali članek, a je res Maduro nedemokratičen, a samo Ameriki ni všeč. Mislim, se vidi, jaz mislim, se vidi z Lune. Mislim, moraš biti pa res zelo za Luno, da verjameš tem stvarem. Ampak očitno, veste, jaz še vedno in obsojam ljudje pač se za to mogoče ne zanimajo, V vsakdanjem življenju je 1000 drugih stvari bolj pomembnih kot ta politika, pa kaj se dogaja v Venezueli. In je včasih prav enostavno, da se ta simple and logic pač uporabi. Aha, ja, saj vemo, to so tam tako in tako naprej. Ampak smo pa vsakodnevni potrošniki ameriških izdelkov na trgu. Kljub temu, da smo očitno tako zelo nastrojeni. Predsednik Trump bi si seveda želel, da smo še večji potrošniki, ker je zelo velik deficit v menjavi. Preden greva k njegovim politikam, še to, ko ste bil veleposlanik, ste verjetno spoznali kar nekaj Slovencev živečih v ZDA. Kako pa so oni gledali, kako oni spremljajo politiko ameriško, ne vem, a so to bolj republikanci, so to bolj demokrati, kako so videli Trumpa in da smo imeli Slovenci prvo damo. Jaz mislim, da so Slovenci, zdaj moramo tukaj biti zelo jasni, par 100 000 Američanov ima slovenske korenine. Od teh, zdaj govorimo o številkah, ne vem, par tisoč ima mogoče tudi slovensko državljanstvo. Ampak to so Američani, ki pa čutijo slovenske korenine. In v bistvu je več teh predelov, kjer so bili skoncentrirani, se poznamo to. En del je Ohio, recimo največji, oziroma je bil največji, Cleveland, tam je tudi Ljubljanska ulica in tako naprej. Cela zgodovina. To je, če se obišče Združene države, recimo Ohio, definitivno ena od teh lokacij, kjer človek podoživiš to, ko so Slovenci prihajali in kako so v bistvu sodelovali. Mene je tam tako za en medklic presenetil, v kulturnem domu je bil en star napis, da samo narod, ki je ekonomsko močan, je tudi vreden. Oziroma in Slovenec kupuj, skratka, takrat so začeli potem, ne vem, odpirali so svoje delavnice in tako naprej. Zdaj se premaknemo v aktualni čas. Veliko Slovencev se je potem izselilo, druga, tretja generacija so šli v Ameriki, je pač zadeva odprta, ne vežete mesto. Precej jih je na demokratski strani, precej pa na republikanski strani. Mislim, da je to kar uravnoteženo. Ampak jaz v času, ko sem ga preživel tam in sem srečal veliko Slovencev, prav trudil sem se maksimalno, pač vedno, ko smo šli, tudi ko je prišel minister Andrijanič na obisk, se spomnim, v San Francisco, smo se srečali s slovensko skupnostjo tam. Bila je seveda takrat v tistem času zelo močno prisotna ta medijska stigma,
ker je pač v prvem mandatu predsednik Trump znotraj Amerike v bistvu ni uspel doseči nekih vidnejših napredkov, tudi zaradi tega, ker je pač bil pod konstantnim napadom medijev. Ne. Ampak Slovenci v času, ko sem jaz bil tam, en primer vam bom povedal, gospod Antolič, Antalic z slovenskim priimkom iz mesta Betlehem, je celo svojo kariero v bistvu raziskoval svoje poreklo. Ne? Ker ko so njegovi predniki prišli v Betlehem, so jih upisali pod nacionalnost Vendi. Ne? To nam nekaj pove, saj veste, to je bila ta skovanka. Ne? In on si praktično celo svojo kariero prizadeval, da bi pač jih priznali kot Slovence. Ne? In mu je to uspelo in na koncu je dal vlogo za državljanstvo. Človek je star 90 plus let in je celotna njegova družina so prišli na ambasado, kjer smo mu izročili slovensko državljanstvo. Tako da ta del je izjemno pomemben za nas in mogoče ga malo podcenjujemo. Če se premakneva k vrnitvi Donalda Trumpa v Belo hišo, ne pravite, v prvem mandatu je bil ves čas pod konstantnim pritiskom in napadi medijev. Zdaj je res občutek drugačen, ste ga tudi vi dobili, ko smo ga gledali na dan inauguracije, no pa itak že prej po zmagi, pa vendarle deloval je neverjetno samozavestno in odločno. Ne? Zdaj bom pa uresničil to, kar nisem v prvem mandatu. Zdi se zelo odločen. Ne? Ja, mislim, da je bistveno bolje pripravljen. Ne. Zdaj, če pogledate samo to ekipo, ne, ki se zdaj sestavlja oziroma se že potrjuje, by the way, Amerika že ima zunanjega ministra, ne, Marka Rubija, se vidi, da je bistveno bolj resno pristopil k celi zadevi. Zaradi tega, ker v prvem mandatu je neverjetno bilo neko pričakovanje, da bo on lahko praktično sam svojo širšo družino zadeve pač uresničeval, kakor so pač bile prioritete v politiki. Vidite, da mu v bistvu kaj veliko ni uspelo. Ne. Tako da v tem mandatu pa še neki, ta osebna njegova izkušnja, zdaj seveda težko govorim za njega, to je bilo treba njega vprašati, ampak iz samega govora, ne, tisti del, ki je mogoče slovensko javnost malo osupnil, ker mi smo itak vedno zadržani do religije, pa Boga in tako naprej. On je rekel, Bog me je rešil, ne? Ker tam so dejansko šteli centimetri, lahko da ga danes tudi ne bi bilo. Govoril je o poskusu atentata v Pensilvaniji in potem komentiral, God saved me to make America great again. Ja. Mislim, sliši se tako epsko, zdaj lahko se nekdo tudi smeje, ampak verjamem, da se je v njemu tudi nekaj premaknilo. Bo pa šel ta citat verjetno zgodovinske učbenike. Jaz mislim, da. To je zdaj praktično Amerika, kot smo jo poznali prej, politični establishment je praktično spremenjen. A je bilo v prvem mandatu nekaj taktiziranja, ker vsak lovi še svoj drugi mandat, zdaj pa ima itak Trump pred seboj ta 4 leta in mora realizirati, kar želi v tem času. Jaz mislim, da niti v prvem mandatu on ni taktiziral. Samo mu ni uspelo, ker je struktura, Amerika je velika država. To ne moreš ti voditi skozi 4-5 ljudmi. In jaz sem tudi recimo imel veliko stika z različnimi resorji, kjer so bili pač seveda uradniki, višji uradniki nenaklonjeni, skupaj z tem medijskim konglomeratom in tako naprej. Zdaj v tem mandatu jaz pričakujem, da bo to potekalo bistveno drugače in tudi ta njegov nagovor, pa prvi podpisi teh izvršilnih ukazov v bistvu kažejo na to, da misli resno oziroma že deluje. Meni je zanimivo, kako ima v tem mandatu že v predsedniški tekmi se je to videlo družina pomembno mesto. Melania, sin, lahko rečejo tudi oče Melanije Knaus, Viktor. Ja. Skratka, nekaj se je spremenilo po smrti mame Melanije. Ja, to vsi opažamo, da je zdaj lahko špekuliramo, katero krilo Trumpove družine je zdaj bolj vplivno. V prejšnjem mandatu vemo, kakšna je bila vloga Ivanke iz prvega zakona, pa Geralda. Zdaj se je nekako ustvaril vtis, da je ta slovensko krilo na nek način bistveno bližje samemu jedru. In vidim to pač skozi medije, da ima predsednik Trump zelo naklonjen odnos do očeta gospe Melanije.
To je vsekakor za pozdraviti z naše strani. Se pravi, pa ne v kontekstu, da bi zdaj mi računali na kakšen skrit vpliv in tako naprej. Je najverjetneje, če se ona pogovarja tudi s svojim sinom slovensko in tako naprej, tudi on na nek način temu bolj izpostavljen in lahko temu bolj prisluhne. Zdaj nekateri kritiki pravijo, da je to bila republikanska zabava v Kapitolski areni, ne, da pravi predsednik se ne odmakne od ljudi, da bi moral biti vendarle zunaj, tako kot je tradicija in običaj. Bilo je pa je zelo mrzlo, ne? Ja, mraz je bil pač kot formalni razlog, lahko pa rečemo, da je bil to izjemno težak varnostni zalogaj. Ne. Se vidite, koliko je bilo iz zveznih držav v bistvu poklicanih. Iz 40, slišali smo, mislim, da 40 km ograje, ves čas je preletaval najsodobnejši policijski helikopter. Več kot 8000 predstavnikov, tako da jaz mislim, da ta element je bil tudi zelo pomemben. Niso želeli nič prepustiti na ključ. A vi mislite, gospod Kajzer, da bo Trump tarča poskusov celoten mandat? Špekuliramo, ne. On bo seveda s svojim delovanjem, ki marsikomu ne bo všeč, ne, seveda skozi zelo izpostavljen. Tako da jaz verjamem, da bojo varnostne službe tokrat dvojno ukrepile in ne bodo ničesar prepuščale na ključju. Zdaj, koliko pa bo, videl sem mediji špekulirajo, da bojo kakšni osamljeni jezdeci in tako naprej. Jaz bi te špekulacije pač prepustil, seveda vedno bo v medijih nekaj, ampak verjamem. Ja, Washingtonska policija je celo v izjavi za javnost povedala, da so samo v času, ko so se poslavljali od pokojnega predsednika Carterja, da so imeli 2 osamljena incidenta, da je nekdo tam v bližini zažgal avto, spet drug je želel vstopiti s orožjem. Takšnih je kar nekaj. Ne? Ja. Drži. Tako da jaz verjamem, da bojo maksimalno skrbeli za njegovo varnost. Ne? Njegov govor je bil takšen, kot smo ga bili vajeni pred volitvami. Lahko rečeva, marsikdo je pričakoval, zdaj bo nastopil malce bolj sredinsko, malce bolj povezovalo, morda se bo malo umilil, ampak je vse, kar je obljubljal, ponovil in potem tudi šel in to podpisal. Ne? Skratka, misli zelo resno, kar on je zdaj v prakso prinesel to, ko se temu reče, negiranje politične korektnosti. Spravi, da moramo biti spravljivi in tako naprej. Jaz sem le diplomat, skušam na koncu stvari pogledati, tako da pridemo do nekega kompromisa. Ampak njegova stališča so zelo odločna, on je dobil podporo za to. Če zdaj pogledam čisto iz tega političnega zornega kota, seveda se dajo stvari narediti na različne načine, ampak v aktualnem svetu izgleda, da ne prime več ta stari slovenski pregovor, veste, ki pravi, lepa beseda, lepo mesto najde. Ne? Kakšno moč Donald Trump ima v primerjavi s prvim mandatom, nekako obvladuje oba domova do neke mere? Bistveno močnejši mandat. Zdaj, nekatere seveda skrbijo v kontekstu checks and balances, teh zavor in ravnovesij, da bi ta stvar podivjala. Iz samega nagovora vidite, da bo on, prej smo že govorili o tem, zdaj, jaz ne želim dajati nekega psihološkega profila predsednika Trumpa. Za medklic imamo pa v Združenih državah Slovenca oziroma Američana, doktorja Diklevo, ki je pa prav specialist za pripravo psiholoških profilov političnih voditeljev. Kako, na kakšen način se bo zdaj predsednik Trump pač opredelil do tega. Zdaj, Donald Trump je šel takoj po svojem govoru za mizo, vzel je pero in začel podpisovati svoje izvršne ukaze. Kaj so izvršni ukazi, če lahko razloživa gledalkam in gledalcem, da jih lahko sprejme mimo kongresa? Izvršni ukazi so v bistvu neposredno udejanjanje izvršne oblasti, ki vstopijo v veljavo takoj in se takoj tudi udejanjajo. Ampak katere stvari lahko naredi on mimo kongresa? To, kar je zdaj naredil, to so stvari, ki jih on vidi kot najbolj pertinent oziroma najbolj nujne. Se vidite, da je za južno mejo je celo razglasil kot izredno stanje, izredne razmere. Vidi to področja, ki so
v nacionalnem pogledu urgentna. Se pravi, vkolikor se to ne uredijo, lahko nastopijo tako resne posledice za državo, da so nepopravljive. Ne pričakujem pa, da bo zdaj v celotnem mandatu nekje tudi demonstrativno, se pravi, da svojim volivcem, ki so mu zaupali glas in pričakujejo od njega, da bo to, kar je obljubil, tudi izvršil, se v bistvu zdaj skozi te izvršne ukaze dejansko že uveljavlja. Tudi med drugim izstop iz Svetovne zdravstvene organizacije. Pogovarjali smo se tudi z profesor Petričem, kaj zdaj to pomeni, ker v svojem nagovoru niti na enem mestu ni omenil multilateralnega sistema. Kaj to pomeni? Ali bo Amerika zdaj enostavno podrla mednarodni multilateralni sistem, tak, kakor še je, ali kaj? Tako da veliko je še neznank, tako da moramo malo počakati, da vidimo, kaj se bo zgodilo. No, se podiva po vrsti, ko sva pa pri izvršnih ukazih, če zdaj govoriva o ilegalnih migracijah, to je bila njegova obljuba, že v času prvega mandata je gradil zid na meji z Mehiko, ni ga dokončal, zdaj bo ukrepil seveda nadaljevanje gradnje, napotil je vojsko na južno mejo. Po drugi strani je ukinil aplikacijo, kjer so se lahko migranti na poti v ZDA prijavljali na neko vstopno točko, kjer bi postali legalni migranti. To je bil Bidenov ukrep, da bi nekako zmanjšal število na papirju ilegalnih migrantov. Tega zdaj več ni. Ljudje so ostali v solzah v Ciudad Juarezu, recimo na mejnem prehodu z El Pasom, niso mogli vstopiti, kar čez noč je to nehalo delovati. Lahko rečemo dramatičen ukrep za marsikoga. Ja, dramatičen ukrep, ampak to, kar mi gledamo na televiziji, moramo tudi vedeti, da ozadje vsega tega. Ogromno, ker z enim od izvršilnih ukazov je v bistvu tudi opredelil te kartele, te kriminalne, moramo se zavedati, da je en velik del prihodkov, ki jih realizirajo te kriminalne združbe, izvira tudi iz human trafficking, po domače povedano, se pravi iz trgovine z ljudmi in organiziranjem tihotapljenja. Tako da ta del je izjemno pomemben in se bo presekal. Zdaj mi gledamo posnetke na televiziji in nam je lahko tudi hudo. In zdaj to neko empatijo samo pri ljudeh vzbujati, pa jim ne podati celotne slike, to je približno kot zgodba v Gazi, pač palestinski otroci in tako naprej. Komu pa ni hudo, da otroci umirajo, pa da so ljudje v stiski. No, še eno dolgoletno tradicijo je Trump z izvršnim ukazom prekinil, in sicer otroci ilegalnih migrantov, ki so se rodili na ozemlju ZDA, so bili avtomatsko upravičeni do državljanstva. Nič več. To ne bo več tako. Zdaj je to opredeljeno, vezano na status matere in očeta. Se pravi, kolikor, če sem jaz dobro to, kakor sem pogledal, če v tistem času mati ni imela legalnega statusa, ni pa avtomatizmu, da bo zdaj pač otrok imel ameriško državljanstvo. To je en manjši del, ki pa mislim, da tudi zelo pomemben. In brez služb vidim, da ostajajo sodniki, ki so presojali o azilih. Ja, to je za naš mindset skoraj nepredstavljivo. Ampak to so zdaj dejstva. Ko govorimo o teh njegovih izvršnih ukazih, še eno področje je, kjer je Trump razglasil izredne razmere, govorijo pa seveda o energetiki, o energetski draginji. Sprostil je ukrepe, da se začne vrtati na Aljaski, kjer vemo, da je bilo v času Bidenove administracije veliko narejeno za zaščito tega območja, češ da gre za naravovarstveno območje s zaščitenimi živalmi. Trump pa je tukaj zelo pragmatičen, pravi, pod nami je tekoče zlato. Ja, drži. Zdaj, to je treba, jaz mislim, pogledati z več zornih kotov. Tudi geopolitično gledano, veste, cena nafte na svetovnem trgu na nek način oziroma kar direktno vpliva tudi na vojno v Ukrajini. Ker Rusija lahko financira agresijo z izkupički, ki jih pač dobi, še vedno. Danes sem gledal zadnje podatke, kjer analitiki pravijo, da ima Evropa vse skozi v rokah ključ, da zaustavi to senčno floto, ki se zdaj dogaja. Tako da, če se vrnemo zdaj na Združene države in na fosilna goriva, en od možnih ciljev je tudi, se pravi, da se znižajo cene goriv,
cene energentov, kar bo seveda zagnalo ameriško ekonomijo, hkrati pa bo imelo tudi na globalni ravni veliko vpliv. Ursula von der Leyen je celo napovedala nedolgo nazaj, pred pol leta, da bi lahko Evropa kupovala plin tudi od ZDA namesto Rusije. Ena od možnosti, jaz v času mojega mandata, jaz se spomnim, kako je bilo vse skozi, dobro, ko je predsednik Trump zaključil in potem prišla Bidenova administracija, se je to na nek način malo odmaknilo. Ampak vse skozi, jaz se spomnim še prejšnje nemške ambasadorke Emily Haber, ko sem jaz prišel v Washington, ona je delala za Angelo Merkel, je rekla, ni minil sestanek, ko so me klicali v Belo hišo, da mi ne bi predočili številk. To je, predsednik Trump je vedno dal na mizo številko in je rekel, poglejte, koliko premalo kupujete od nas. To moramo izravnati in zdaj se lahko teh 150-170 milijard, kolikor je na letni ravni deficita, se bi mogoče en del lahko kompenziral tudi z energijo. No, Trump pravi, rešuje tudi avtomobilsko industrijo, od zdaj naprej si bo lahko spet vsak Američan izbral avto, kot si ga želi. Skratka, Bidenova politika je šla v smer, da bi do leta 2030 bilo približno 50% prodanih avtomobilov električnih. Ni bil to ukaz, ampak se je pa na tem delalo. Kaj to pomeni za ZDA, po vaše? Sprememba te politike. Moja ocena je, da to pomeni samo nekaj pozitivnega. Da se bo ta regulativa, jaz mislim, da je bila neživljenjska. Samo pogledajte, kaj v Evropi se dogaja. Koliko je evropska avtomobilska industrija delno zaradi drugih stvari, ki se dogajajo, vstopanja Kitajske in s temi enormnimi kapacitetami proizvodnimi, ampak predvsem zaradi postavljanja nekih neživljenjskih omejitev in hkrati subvencioniranja. Jaz mislim, da ni dobro, da se, zdaj, kakor se lahko strinjamo ali pa ne strinjamo, subvencionirajo neki izdelki, da se zaobide trg. Električni avtomobili, najverjetneje na koncu dneva se bo pokazalo, da bodo racionalni za neke krajše razdalje, za neka večja mesta in tako naprej. Amerika je velika država in tam, če se pelješ, se poznate, ste potovali, tam potrebuješ nek, po domače povedan, orange auto. Tako da ta del v bistvu tudi vpliva na psiho Američanov, ker stvari so jih drugače začele preveč utesnjevati in omejevati. Kar se pa tiče okoljskih standardov, jaz verjamem, da ne bodo zdaj dopustili, da bojo razdejali Aljasko. Saj so že prej veljali okoljski standardi in če se jih upošteva, se po moje lahko doseže ta win-win situacija, skratka, da se ohrani neko naravo in tudi pridobi energente. Zanimivo, hkrati je konec subvencij recimo za vetrne elektrarne. Ja, to sem vam povedal prej, da jaz zdaj trenutno živim na Danskem in spremljam in Danci so zdaj praktično že v nekem statusu national emergency. Ne samo zaradi Grenlandije in Trumpovih izjav, ampak zaradi njihove izjemno močne vloge na področju alternativnih virov energije, konkretno vetrnic. Eden od izvršilnih ukazov je v bistvu že zadržal izdajanje vseh koncesij za izgradnjo teh vetrnih elektrarn. Ker misli, da je to potrata denarja, a je razlog kje drugje? Ja, več teh predvolilnih nagovorih, če ste spremljali, on dejansko govoril o tem, da je in okoljevarstveno in energetsko, kar se tiče izkoriščanja, izkoristka energije, da je to enostavno se račun ne izide. Jaz verjamem, da je tukaj potrebno pogledati bolj natančno še. Jaz nisem zdaj, da bi kar čez noč obračali za 180 stopinj. Je pa res, da je ta regulativa na nek način pripeljala do tega, da je toliko teh vetrnih elektrarn zraslo. Zdaj pa posebej je pa, jaz mislim, on opozoril, norčevali so se, češ da ubijajo te elise, kite in tako naprej. Sama razgradnja teh vetrnih elektrarn, to sem se pozanimal, je dejansko izjemno problematična. Tako da tudi okoljevarstveno so te stvari niso tako enoznačne, kot so nam jih predstavljali. Ampak mladi ljudje pa verjetno težko razumejo, zakaj bi ZDA odstopile od Pariškega podnebnega sporazuma in se pridružile 3 drugim državam iz tretjega sveta. Zakaj? Že drugič. Jaz mislim, da samo zdrava pamet to govori. Ampak so praktično edini iz zahodnega sveta.
jaz sem prepričan, da bo en del te zdrave pameti slej ko prej in že prihaja v Evropo. In zdaj jaz ne govorim, da bi morali mi pač enostavno ne upoštevati nobenih štandardov, se pravi, da gremo maksimalno v neko smer samo golega izkoriščanja in onesnaževanja in tako naprej. Potrebno je seveda delati tudi na tem, da se dajo spodbude, da se tehnologije posodabljajo, razvijajo, ne pa da se dušijo, ne? Ker za to regulativo, jaz verjamem, da se strinjamo, da je bila postavljena neživljenjsko, ne? In je naredila dejansko nekonkurenčne, ne samo evropsko avtomobilsko industrijo, ampak tudi marsikatero drugo industrijo. Ne? In če je Kitajska to na verbalni ravni podpirala, nas trepljala, ja, mi bomo tudi, vidite, da je v realnosti se dogajalo ravno obratno. Tako, to je, mislim, samo upeljava v realnost to, kar bi bilo pač potrebno storiti. In to je Trump zdaj naredil že drugič, potem jih je Biden vrnil, ne malo je smešno. Ja, jaz mislim, da se ne bo vrnitve. Mislim, da ne bo vrnitve in zdaj bo najverjetneje. Tudi če se vrnejo demokrati? Po 4 letih jaz mislim, da tudi demokratska stranka ne bo več takšna, kot je bila zdaj. Sem prepričan. V kakšnem smislu? Sem prepričan, da se bodo tudi oni morali na nek način prilagoditi realnosti. Da bodo zdaj ti mehurčki, ki so pač v bistvu ustvarjali neko realnost, se pravi neko sliko v realnosti nekih področji, ki naj bi bila zelo pomembna, ne, kot je, zdaj veste, Trump je med drugim z izvršilnim ukazom tudi določil, da v Ameriki zdaj obstajata samo še 2 spola. No, se do tja še prideva. Ok, ampak, če ste že dal istočnico, ne, ukinitev vseh programov, se pravi zveznih programov, zvezne vlade, DEI, ne, enakosti, vključenosti. Ja. Kaj so programi DEI v Ameriki sploh bili? Vi ste to videli na lastni način? Ja, jaz sem to videl in to je bilo pač del tega ideološkega prepričevanja družbe, da je realnost drugačna, kot jo mi pač vidimo, a ne? In imate kakšen praktičen zaradi primer? Politične, ja, vse veste, to je praktično šlo skozi šolski sistem, skozi vse ostale podsisteme, tudi v vojski, a ne? Jaz sem to videl, ne? Pa se smo videli vsi, kaj se je v vojski dogajalo in praktično so vsi ti podsistemi začeli klecati, ne? Ampak zaradi politične korektnosti, zaradi, ne vem, neke otopelosti smo bili kot paralizirani in smo prikimavali, ja, to je prav, ne. Ampak zdaj se vidijo vse te posledice, ne, teh prebojenskih pristopov. Če so konkretna, z dekretom oziroma z izvršnim ukazom je dobil navodila tudi generalni državni tožilec, ne, da se pri morebitnem kaznovanju tistih, ki naj bi bili nestrpni do transspolnih oseb, zdaj pristopa drugače, da se vračajo k prvem amandmaju, k svobodi govora, ne? Ja. Kajti, če zdaj neka oseba v Ameriki ni želela naslavljati nekoga po zaimku, ki si ga je ta sam izbral, ga je lahko užalil in bil kaznovan. Tega zdaj ne bo več. Ne? Jaz temu samo rečem, zdrava pamet se vrača, ne? Spravi, zdaj, kaj bo to povzročilo, jaz nisem prepričan, da bo zdaj to povzročilo na nek način shift v smislu, da se bi pa zdaj te manjšine, se niso nikoli. Ne. Res pa je, da ni prav, da se ta različnost na nek način usili zdaj kot model za celotno družbo. Ne. Tok moramo biti tolerantni in to je ta naša civilizacija dosegla. Zdaj pa moramo se odmakniti od politične korektnosti in se soočiti z realnimi problemi, ki pa samo naraščajo. Ne. Torej, 2 biološka spola, ne, tudi v osebnih dokumentih ni bo več možno obkljukati 3. možnosti. Ne. Ja. Tudi to se je zdaj že dalo. Ja. Ampak jaz vidim tudi odzive nekaterih, tudi naših evropskih poslancev, ne, češ končno, ne. Spravi, nekdo je moral reči, cesar je gol. In zdaj se bo pač ta zadeva, upajmo, ne, bomo videli, kako bo to potekalo v Evropi. Nismo še čisto prepričani, ker se bo zdaj en del teh globalističnih elit vsekakor sfokusiral na Evropo, kako se bomo mi ravnali tukaj. Ne. A pa je prav, da je Trump tudi ob pomoči Muska nastopal z izgovorom, da je recimo DEI kriv za divje požare v Kaliforniji, recimo, ker so, ne vem, nek denar prenesli na DEI, da nič ni funkcioniralo, zato ker so bili kadri
izbrali na podlagi vključenosti. Ja, Je to postal problem v družbi ameriški, da ni več veljalo, kaj znaš in kaj veljaš, ampak da si vključen zato, ker si pač predstavnik neke manjšine, ki je ogrožena. Ja, seveda. Vse veste, če ni meritornosti, na koncu potem tudi ni učinkovitosti. In to je tudi velik problem Slovenije. Kako ste vi torej osebno videli težave, ki jih imajo Američani s gašenjem v Los Angelesu? To je katastrofa. To, kar smo videli zdaj, čeprav so različne interpretacije, take in drugačne, nekatere celo grejo izven konteksta, da je to bila pač neka teorija zarote, kaj se je tam počelo in tako naprej. Ne, jaz mislim, da je predvsem potrebno pogledati, da so bili preslabo pripravljeni, da so bili ne samo kadrovsko podhranjeni, ampak da niso bili kompetentni. To so vsi razlogi, tudi če ni pozitivne selekcije, je pač negativna selekcija in na koncu se vse začne in konča pri ljudeh. Verjamem, da bo zdaj to tudi imelo vpliv in že ima vpliv na vodstvo Kalifornije, tudi na guvernerja in tako naprej. In da bo tudi v Kaliforniji se zadeva začela obračati. Mislim, da so to zapisali v Los Angeles Timesu ali pa morda New York Postu. Bil je konzervativen časopis, bolj naklonjen republikancem, ampak zapisali so, demokrati so v Kaliforniji tako nesposobni, da bodo zapravili tudi Kalifornijo. Veva, Kalifornija je najbolj demokratska država. Ja, pa vprašanje, kaj se bo zgodilo v Kaliforniji. Jaz, ko sem, by the way, veliko smo bili tudi v Nevadi, v Vegasu. Takrat sem vodil eno gospodarsko delegacijo, evropsko v času predsedovanja, in sem se pogovarjal takrat sicer z demokratskim guvernerjem in je že bil takrat trend, da se iz Kalifornije in posamezniki in poslovni subjekti selijo. V Teksas, zelo pogosto. V Teksas in tudi v Nevado. Zakaj pa? Veliko je bilo razlogov, češ podnebne spremembe in tako naprej. Jaz mislim, da je bilo predvsem poslovno okolje oziroma varnost. Kot vidite, varnost je bila tista, ki velikokrat so te statistike oziroma so se podatki tudi skrivali. Kakšna je dejansko bila varnost. Občutek je pa pri posamezniku tisti, ki ti potem tebi lahko statistiko pokažejo, da je zelo varno, ampak če je tvoj občutek, oziroma sam vidiš z lastnimi očmi, da ni, boš najverjetneje reagiral čisto človeško. Spregovoriva zdaj nekaj o tako imenovanem novem ministrstvu DOGE, Department of Government Efficiency, torej neke vrste ministrstvo za vladno učinkovitost. Vodil ga bo Elon Musk. Kaj lahko pričakujemo? Jaz mislim, kar konkretno lahko pričakujemo, da se bo zmanjšalo. Poslušal sem en pogovor med Muskom, da praktično nihče, da je krilatica, ampak da drži v Ameriki, nihče natančno ne ve, koliko je sploh število vseh zveznih agencij. Da je to preseglo vse meje. In seveda se bo zdaj to začelo sistematično ne čisto po vzoru argentinskega predsednika, ampak jaz mislim, da kar resno krčiti. Se pravi, da se bo ta regulacija, ki je v Ameriki sicer bila bistveno manjša, kot je v Evropi, če pogledamo, ampak je že začela dušiti tudi to ameriško podjetnost, inovativnost in kreativnost, ker prereguliranost na koncu pripelje do pasivnosti, anemičnosti. Samo čakaš in se sprašuješ, ali lahko sploh kaj naredim, če pa ne vem zdaj, ali je ta predpis, 1001 predpis. To je problem Slovenije, tudi zelo, zelo velik. Zakaj je Elon Musk stavil na Trumpa? 3-krat je bil pravzaprav v preteklosti proti njemu. Ja, zanimivo. Jaz mislim, veliko teh kot podjetnikov, pragmatični podjetniki, lahko rečemo Mark Zuckerberg, da je bil bolj pragmatičen in da je pač sledil temu trendu. Jeff Bezos. Ja, Jeffa Bezosa sem enkrat celo srečal tam, ker je zelo blizu, ima tudi en kompleks stanovanjski, ker je naša rezidenca.
Musk pa, kot vidite, zdaj je v bistvu imel skozi eno malo bolj dolgoročno vizijo. Ne samo maksimizirati trenutni dobiček in potem pač v tistem materialnem živeti, ampak iz pogovora, mislim, se je bilo že večkrat prej, ampak iz pogovora, ki ga imel z šefinjo AfD, to Weidlovo, je v bistvu na koncu pač povedal svojo vizijo, kako stvari vidi. In večkrat je že prej povedal, da je ugotovil, da je enostavno demokratska platforma, se pravi način razmišljanja, ki je pač na nek način prevzel demokrate, ni omogočal tega. In zaradi tega je pač potem se obrnil na drugo stran. Zakaj ga zanima sodelovanje v State Departmentu? Zakaj njega kot milijarderja to tako zanima? To je dobro vprašanje. Jaz mislim, da ima on tudi neke personalne stvari, ki so se ga dotaknile. Družina, sicer veste, je bil večkrat poročen. Mislim, da je zelo, videl sem večkrat, da je citiral znanega ekonomista Miltona Friedmana, pa tudi Reagana. Preveliko trošenje države, zdaj nočem iti v neke skrajnosti pa ekonomske teorije, vendarle poveča na koncu inflacijo in se status posameznika v bistvu poslabša. In da celotna družba na nek način je paralizirana, vkolikor imamo preveč tega normativnega okvira. No, v povezavi z Muskom se zdaj špekulira, kaj je s to aplikacijo TikTok. Zdaj za 75 dni je Donald Trump podaljšal njeno veljavnost na ozemlju ZDA. Vemo, da je nekaj ur bila nedostopna dan pred inauguracijo. Zdaj v tem času pa mora preiti vsaj, mislim, da v polovično solastništvo Američanov. Bojijo se seveda, da je ta aplikacija pod kontrolo kitajske vlade, ker je pač v lasti kitajskega državnega podjetja, ampak ne v teh 75 dneh, ki jih je Donald Trump dal, morajo Kitajci najti ameriškega kupca. Je to Elon Musk? Velika verjetnost. Ni pa rečeno, da bo zdaj direktno on v to izpostavljen. Gre se samo za to, da se zagotovi, in Musk je večkrat, zdaj tudi gledamo te njegove objave na X-u, dejal, da v sodelovanju s Kitajsko se pričakuje recipročnost tudi, to je ta transakcijski način razmišljanja, da bo tudi Kitajska spoštovala, se pravi, vkolikor mi dovoljujemo, da to funkcionira na ameriškem trgu, mi pričakujemo, da bodo tudi aplikacije, ki so pač ameriške oziroma delujejo na ameriškem trgu, delovale na kitajskem, kar je pa svoja misija nemogoče, ker je Kitajska in drug mindset. Gre se predvsem za to, da se zaščiti podatke. Zdaj vidite, da je tudi že odhajajoč, oziroma zdaj že nekdanja administracija gospoda Bidena sprejela ukrep in razvrstila države po stopnjah rizičnosti oziroma zaupanja vredne države in manj zaupanja vredne države, kar se tiče poslovanja oziroma izvoza, uvoza čipov in vzpostavljanja teh podatkovnih centrov. In nažalost moram reči, je Slovenija tam v drugi ligi, se pravi, ni v samem jedru, če zdaj se navežem na jezik naše aktualne vlade. Kaj pa mi kot skupnost Evropske unije? Jaz mislim, da bo veliko je bilo, pogovarjal sem se s poljskimi kolegi, imam še vedno stike in Poljaki so bili zgroženi, ker niso v isti ligi, se pravi skupaj z eno Nemčijo, pa pravijo, mi smo veliko bolj zaupanja vredni partnerji, kot pa ena Nemčija zdaj v tej trenutni situaciji. Jaz verjamem, da se bo ta lista seveda spreminjala, in zdaj, če gremo konkretno na Slovenijo, dajmo še mi uporabiti to logiko, Slovenija first, pogledamo iz našega zornega kota oziroma strani našega interesa, mi se moramo potruditi, da bomo verodostojna partnerka. Se pravi, kako lahko zdaj govorimo o tem Centru za razvoj umetne inteligence na Jožef Štefanu, če pa nimamo dostopa do podatkov, če smo vizavi najmočnejše države na tem področju, zdaj kom je tretji razredni partner. Tukaj jaz mislim, da je fokus našega delovanja. Zdaj Trump želi, da se znižajo življenjski stroški povprečnemu Američanu, Američanki. Kako mu bo to po vaše uspelo? Ta srednji razred, delavski razred je bil zapostavljen v času demokratov. Ja, sam skozi postopek deregulacije, skozi postopek sproščanja, se pravi tudi ponudbe konec koncev, ker ena od stvari, ki je bila v času Bidenove administracije, je bila inflacija. Inflacija pa, kot vemo, razvrednoti tvoj prihodek in ponavadi potem za večjo količino denarja lahko kupiš samo še manj stvari.
Jaz mislim, da se to fokusira na to in skozi ceno energentov, kot vstopno ceno, ki ima v celi verigi proizvodnji tudi vpliv na kmetijstvo, na vse ostalo, bo to imelo, sem skoraj prepričan, učinek na zniževanje cen za potrošnike. Vrnitev Amerike v vesoljsko tekmo, pa po drugi strani visoke carine, uvoz, Kanada, Evropska unija. Ne, mi smo partnerji, nismo tekmeci, mu zdaj sporočajo Donaldu Trumpu. Ne. Ja, jaz mislim, da je nekaj na tem. Ne. Zdaj moramo se mi malo samo reflektirati tudi. Ne. Zdaj pravijo veliko kolegov v Evropski uniji, pa ni, je to krivično, ne. Zdaj nas na tak način obravnava, mi smo vendarle zavezniki in tako naprej. Mislim, da je nekih 20% svetovne trgovinske izmenjave med ZDA in Evropsko unijo. Ne. To ni tako malo. Ne. Ja. Če se spomnite, v času, mislim, da prvega mandata Obame, ne, smo imeli takrat na mizi z vsem kritičnim pogledom na pribujanje teh woke ideologij in vsega tega v času Obamine administracije, ampak na mizi je vendarle bil ta predlog sporazuma, ta TTIP, tega transatlantskega investicijsko-tehnološkega sporazuma. Ne. Ki pa Trumpu ni več všeč. Ne. Ja, to je zdaj vprašanje. Jaz ne vem, če je zdaj sploh še zadeva, ampak takrat je bil strani Evrope zavrnjen. Zaradi tega, ker smo mi bili bolj papeški od papeža. Ne. Zdaj se lahko seveda pogovarjamo. Ne. Vsi normativi na ameriški strani so gensko spremenjena živila in tako naprej, ampak če bi takrat ta stvar šla naprej, bi bili, kar se tega tiče, zdaj bistveno na boljšem, ker ne bi nam grozile neke carinske vojne in tako naprej. Ampak jaz sem prepričan, da se bo ta deficit vendarle uravnal. Sem skoraj prepričan. No, ko smo ravno pri Elonu Musku, zdaj je dosegel izvolitev Donalda Trumpa, marsikdo je prepričan, da je odločujoče pripomogla svoboda govora na X-u. Vidimo pa, da zdaj uporabljajo Elon Musk že nov slogan, ne? Mega, ne? Make Europe great again. Ne? Marsikdo bi rekel, vmešava se v evropske notranje politične zadeve. Kako vi vidite njegove komentarje? Je to svoboda govora? A je to poskus vplivanja na razplet volitev, o katerih ste govorili, ki se bližajo, ne? Alternativa za Nemčijo nekako po trenutnem razpoloženju nemških volivk in volivcev, druga najmočnejša stranka v državi za krščanskimi demokrati. V Franciji po letih bomo videli, kaj je bolj. Le Penova se zdi izjemno močna. Ne? Kaj želi Musk doseči? Ne? Neko veliko brat tipa Amerika tudi v Evropi? Lahko, zdaj, če interpretiramo iz nekega drugega ideološkega zornega kota, seveda lahko rečemo zagotovo. On skuša zdaj doseči, da bo pač tukaj veljala pač njihova pravila. Jaz to gledam iz zornega kota, če smo vsi se strinjamo okrog svobode govora. Da ne moremo zdaj reči zaradi tega, ker je on multimiliarder, pa njegova beseda več velja, je težja. Odvisno, kako jo ljudje dojemajo. In zdaj je tukaj pač to območje na nek način konfrontacija, kjer bodo eni vedno trdili, da ne bi smeli pustiti multimiliarderjem, da sploh govorijo, če se pa pogovarjamo o svobodi govora. Mi imamo Evropsko komisijo, ki želi odpirati postopke proti Muskovem X-u, češ da daje prednost skrajno desnim politikam. To je njihov citat. Glejte, mi smo sva sprejeli evropsko zakonodajo, ena od teh je ta Digital Service Act, zakonodaja, ki pač ureja, tudi naj bi urejala delovanje oziroma tudi uporabo teh platform. In seveda tukaj smo zdaj na zelo spolzkem terenu. Se pravi, slišal sem danes, kaj je povedal nemški kancler v Davosu, da svoboda govora da, ampak seveda, ker ima pa kot skrajna desnica sovražni govor, to pa moramo prepovedati. Moramo najprej jasno sami sebi naliti čistega vina, da svobodni govor je svobodni govor.
In svobodni govor ni oziroma zdaj podvržen zaradi tega, ker vi ne želite slišati mojega mnenja in ga pač označite za sovražni govor in mi ga prepoveste. Potem nismo več v demokraciji, potem se premikamo nekam drugam. Ne govorim zdaj, da bi pač od ljudi je odvisno konec koncev. Ne? Ja, mislim, da jaz sem poslušal ta pogovor, ki ga je imel z vodjo AfD. Mislim, da so druge politične stranke tudi zavrnile, ne vem, a je bila sploh dana kakšna pobuda. Ne? Resnica je, da ima seveda takšen pogovor zelo velik doseg, ampak jaz še vedno zagovarjam to in tudi za Slovenijo si to želim, da imajo ljudje možnost slišati informacijo iz različnih virov in da jim pustimo potem svobodno voljo, da si sami ustvarijo nek... Ampak gre za tako vplivno osebo, ne, ki med drugim ves čas besedno obračunava z britanskim premijerjem. Ne? Tudi oni se počutijo ogrožene. Ja, jaz mislim, da je Britanija itak prva na vrsti. A menite, da Trumpova izvolitev prinaša tudi s pomočjo Muska nek obrat, nek veter sprememb tudi v Evropi? To se že kaže. Bilo je pomenljivo, a ne, ne vem, če je bilo kdaj v zgodovini, da bi kakšen ameriški predsednik na inauguraciji omenjal v Evropo in tako naprej, ne, in tudi zdaj ni. Ampak med povabljenimi gosti ste videli italijansko predsednico vlade in madžarskega predsednika vlade. Ne. Bil tudi Javier Milei. Ja, iz Argentine. On je tako malo navdih. Ne. Poglejte, gospod Kajzer, zdi se, da nekaj od teh izvršnih ukazov, ne, ki jih je Trump podpisal, ni tako za človeštvo, za Američane pomembnih, ne, pa jih je napovedoval že v svojem govoru. Mislim, da ravno zjutraj sem bral članek, da so uradni kartografi že začeli spreminjati ime Mehiškega zaliva v ameriškega. Ne. To bo veljalo na ozemlju ZDA. Gre bolj za simbolično gesto. Ja, simbolično, ki ima pa na koncu, jaz mislim, vpliv na psihologijo, ne. Zdaj, veste, ljudje nismo avtomati, ne? Ljudje nas ženejo različni vzgibi, ne? In kako se mi počutimo, kakšno imamo mnenje v sebi, kakšno imamo mnenje v naši skupnosti in državi, potem tudi vpliva na našo motivacijo, ne? In to ni za zanemariti, ne? Zdaj, to bo seveda sprožilo, ne vem, je že na tej mednarodni kartografski zvezi na Združenih narodov, ker stvari, geografska imena spreminjati čez noč, to seveda po pravilih. Ne, zdaj, se drugim državam tega itak ni treba priznati. Ne? Ja, seveda. Ampak jaz sem videl tudi, recimo, ne, da je dal izvršni ukaz z direktnim navodilom ameriškemu veleposlaniku pri OECD, ne, pri Organizaciji za ekonomsko sodelovanje in razvoj, da Amerika izstopa iz trenutnega procesa dogovarjanja te globalne obdavčitve. Ne? Ker to je bil en zelo velik problem, oziroma Evropa vse skozi trdi, da ameriške multinacionalke in korporacije, ki realizirajo dobičke s storitvami na območju Evropske unije, le te prenašajo drugam. Ne? In bilo je najprej predvideno, da bo Evropska unija uvedla neke davke, ne? Potem je pa na OECD-u bil sprožen proces, da se bi to na globalni ravni, ne, za vse. Američani zdaj izstopajo iz tega. Kaj to pomeni? Ja, to pomeni, da se tukaj zdaj ponovno odpira polje konflikta. Ne? Če bo sedanja Evropska komisija sledila politiki prejšnje, ne, bi zdaj morali takoj sprožiti postopek, ne, za kaznovanje, ne, teh ameriških multinacionalk. Jaz se sprašujem, kako se bo to končalo, ne, ker po drugi strani pa veste, da so oni že zdaj tako, ne, da grejo k predsedniku Trumpu in mu povedo, kje imajo težave. Ne. Tukaj bomo mogli najti nek dogovor. Jaz nisem prepričan, da bo zdaj pač po tej poti možno najti rešitev. Če zgolj omeniva, da najvišjo goro Združenih držav Amerike, Denali na Aljaski, spreminja nazaj v Mount McKinley, to ime je veljalo približno 100 let. Ne? Obama je to preimenoval 2015 nekako v čast staremu indijanskemu plemenu. Ampak dobro. Staroselci. Je pa vendarle Trump pokazal velike ambicije po Grenlandiji. Musk je objavljal zemljevid, kjer sta bila ZDA in Kanada združeni v eno državo. Ne? Kje je ta meja dobrega okusa? Jaz mislim, da ni, to seveda lahko rečemo meja dobrega okusa, ampak moramo se vprašati, zakaj. A je to zdaj nek revizionizem, a je to zdaj nek ekspanzionizem.
Jaz tukaj pri njemu vidim predvsem praktičnost, ne, ta transakcijski način razmišljanja, ne, ki seveda do zdaj, pa se lahko strinjamo, ne, da je mednarodni red, o tem smo se pogovarjali tudi s profesorom Petričem, lahko zdaj prišel hudo pod vprašaj, ampak jaz rečem, mednarodni red, obstoječi, ki je bil vzpostavljen po drugi svetovni vojni, ne, je v bistvu prišel že v opreko z delovanjem posameznih držav, entitet, recimo leta 2008, ko je Ruska federacija zavzela en del Gruzije, kjer se je kršilo mednarodno pravo. In tega ni nihče sankcioniral. In potem se je to samo nadaljevalo, ne. In če bomo zdaj prišli v situacijo, ne, da bomo, jaz pravim, da se je situacija tako spremenila, da prihaja zdaj do nekih tektonskih premikov, ne. Mogoče se jih niti še ne zavedamo, ne. In kaj zdaj to pomeni, predvsem recimo za manjše države, a ne, za suverenost manjših držav, če lahko si kar ena Amerika pride pa si nekaj vzame. Kar se tiče Grenlandije, jaz mislim, da je bolj zadeva povezana na globalne nevralgične ozke točke, kjer poteka večina ladijskega prometa, ker več kot 80% vse svetovne trgovine poteka po pomorskih poteh. In Grenlandija je zdaj pač postala zanimiva že kar nekaj časa, ker se v času poletnih mesecev vendarle odpre ta prehod, ne, ki bo zdaj mogoče celo odprt že celotno leto, ne. In mislim, da se bo tu našel en dogovor, skoraj sem prepričan. Mogoče celo po modelu Islandije, veste, ker Islandija je bila tudi pod suverenostjo Danske, ne, pa je potem leta 1944 v času druge svetovne vojne pač razglasila. No, se Grenlandci so sami povedali, mi se bomo itak odločili sami, se pogovarjali, ne, marsikdo je prepričan, da bi lahko Grenlandija prosperirala pod ZDA, da bi jo lahko Američani preprosto vzeli, ne vem, v najem za 99 let. Po drugi strani pa slišimo, da se odpira ta neka arktična tekma, Trump posod vidi Kitajce, ne. Sibirija zaradi globalnih sprememb bi lahko postala, to mislim, da mi je zadnjič omenil dr. Petrič, ne, žitnica nova, ne, da tudi Američani iščejo svojo priložnost na Grenlandiji. Dobro ste povedali, ker v ozadju svoje ždi, zdaj več mislim, da ne ždi, ampak se pošteno premika Kitajska, ne. In pot na Arktiko za Kitajsko vodi preko Rusije, ne. Zato je tudi Rusija v bistvu tle kot en junior partner, ne. In mislim, da je predsednik Trump tudi povedal, ko so ga vprašali, ne, kaj je zdaj s to Grenlandijo, ne. Je rekel, ve seveda več kot mi, ker ima obveščevalne podatke, kaj tam počnejo Kitajci in Rusi, ne. No, še nekaj, mi novinarji bomo seveda spremljali, kako bo Donald Trump delal, kako bo ta administracija učinkovita. A se je po tem zatišju, demokrati se po hudem porazu še pobirajo, a se je zdaj ta opozicija počasi že sestavila za kontranapad, videli smo, ne, prva tarča je bil Elon Musk zaradi svojega, tako so to opisali mediji, nacističnega pozdrava. Ne. Jaz sem to pogledal, ne. To se vedno lahko interpretira tako ali drugače. Kako ste vi videli ta pozdrav? Jaz mislim, da je bil zelo euforičen, ne. Če pogledamo celoten tisti nastop, ne, da ga je zelo prevzelo. Jaz njega osebno nisem srečal v času, ko sem bil še veleposlanik, in takrat se spomnim, da je gospod Musk iskal, spomnite se, lokacijo za proizvodnjo Tesel v Evropi. In je takratni predsednik vlade Janša tvitnil, da lahko prije v Slovenijo, ne. In takrat smo bili, ko je bil minister Andrijanič na obisku v Silicijevi dolini, smo bili tudi na Tesli in so se odpirale neke komunikacije, ne. Žal ga nisem nikoli uspel osebno spoznati, ampak če se bomo mi, ko smo že prej se pogovarjali, Slovenci, znali na nek način organizirati in postati zanimivi za njih, bomo lahko za Ameriko, pa tudi za druge partnerje, bomo lahko naredili bistveno več, ne. Z samo nekimi dodatnimi regulativami, prepovedmi in tako naprej pa padamo, ne, na lestvici ekonomske svobode, vladavine prava. Praktično ni, zdaj sem gledal, enega indeksa mednarodnega, kjer ne bi Slovenija zdrsnila. Ja, no, ampak če se vrnemo k Musku, ne, mislim, da je samo retweetal oziroma poobjavil nekaj zapisov njemu, brančaš, ne, to obkladanje s fašisti, z nacisti je zvodenelo, ni delovalo na predsedniških volitvah, razvrednotili ste pomen tega, ne. Ja.
Ja, očitno, da ni nekega drugega sidra, zdaj ideološkega za to drugo stran, kot pa da išče takšne stvari. Zdaj, pri koliko ljudeh to še na nek način potegne, je vprašanje. Medijski prostor se odpira, zdaj to sami veste. Ne? To, da se mi zdaj tle pogovarjamo, je tudi nekaj novega. Ne? In več ljudi v Sloveniji bi si jaz tudi želel, da bi bilo malo bolj curious, ne, kot se reče, bolj vedoželjni, da si pač pridobijo iz različnih virov in si sami ustvarijo svoje mnenje. Ne. In bo vas to mislijo zaključila, gospod Kajzer, hvala za obisk na Domovini in srečno pot nazaj na Dansko. Najlepša vam hvala in vse dobro. Smo pa debatirali, kaj nas čaka in kakšne politike Donalda Trumpa so že udejanjene. Bilo je zelo zanimivo. Hvala za vašo pozornost in se vidimo prihodnji teden.